Torej, vidimo, dežuje, ne bo nekaj velikega zgleda, ampak mislim, nahajamo trenutno čudno na istem otoku, ampak Val de Maj se imenuje ta nacionalni park in če malo pogledamo, vidimo zelo zanimiva botanika, to je vse na tu, torej. Ne? To je to, za zaenkrat. No, tukaj sedaj vidimo te palme, ki imajo kokose v obliki takšnih lepo zaobljenih ritk. No, tukaj bomo sedaj videli, kako v simbiozi živi ena rastlina s palmo, ki nudi zaščito, medtem ko črpa pač njene hranilne snovi. Zaščitijo pa s tem, da je polna iglic in pač zaščiti te kokose pred raznimi glodavci in tako naprej. No, pravkar nam je Darči povedala, da je to jackfruit, kar pomeni neki kruho, sorodnik kruhovca. In takole vidimo te sadeže. Rastejo iz debla ven ali pa iz večji kveje, viš pa so tukaj težki. Tako. No, vidimo, kako se že majhna rastlina zaščiti, to se pravi palma, z temi budicami spodaj, da bi v bistvu preživela svojo mladost in ne izumrla, da kaj ne poje. Kakšne želve oziroma karkoli, ki bi se prehranjevalo lahko z njenimi listi. Kako to pa ne vem, če bi šel. Ne, malo večjo. Ampak jaz mislim, da je to tako, kaj si včeri razlagal. Da... No, zanimiv prizor, evo, pogledajte, kakšne zanimive prizore najdeš tudi na, pal, na teh kokosih. Ali pa kaj takšnega tukaj. Kar ne moram se načuditi tej vegetaciji v bistvu. Palma pri palmi, no? Oziroma ne palma, kokos pri kokosu. No, takole pa iz ene razgledne točke vidimo to našo džunglo, ki res je poraščena do nule. No? Vidimo, kakšen lep ptič je tukaj nam prišel, pogledajte, sploh se ne boji. Glejmo ga. Prizem ga. Neverjetno. Neverjetno. Glejmo ga. Neverjetno. Super. Evo ga. Pajek, pajek, me je Srej, poglejmo, tako veliki listi. Kot en šoto. No, tukaj sedaj vidimo, kako cveti tale kokos. Evo, tukaj smo našli prav zanimiv primerek palme, oziroma ne palme, kokosa, ki ima zanimivo rastje, no, mislim, to še nisem videl. Evo, pogledajmo. Klasično, od zgore pa klasično, klasičen kokos. No, tukaj vidimo, da je tega dosti še več torej takšnih. Prav zanimivo. Ja, evo to recimo. Zanimivo. Maš? Ja. Torej, vidimo, gospod tukaj je reže jackfruit. Yes. Ja? Can I try it? Ne, vidim, ne, vzgojno. Ja? Torej. Vzgojno je to, ko je ni se, pa je vrelo, no? Vidimo, a? Kakšno kusmo tole zadeva? Lica pa no, a? Ja? Ok, thank you. Zanimivo. Sweet. Thank you. Mislim, da je to zelo dobro. Tako je dobro, ti smo jedli. Ne, si mi bo dal.
Smo na lokaciji, kjer nam bodo malo demonstrirali, kako tukaj najdejo, oziroma zdaj več ne najdejo, gojijo bisere in en takšen mali prikaz vsega tega. Ja, ja. No. Mogoče Darči malo razloži, kako, kakšne so te školjke in tak naprej. Ne? Tole so naredili z gipsa. To je tako kar dolgotrajno delo, ne? Pa na belo pobarva, pa tako malo zemljo že malo bolj. Malo od skeča, ok. No, zanimivost je tudi ta, da se tukaj notri najde tudi, vidimo, taka res zanimiva ribica. No, da sedaj razložim, kako je s temi biseri. Poleg tega, da ostavijo v školko motilno, pač motilni predmet, je v bistvu sestavljen biser iz dveh komponent. Vidimo sredico, ki je narejena v obliki kroglice, zdaj ne, če se dobro opazi. Tukaj je notranjost. In školka na to obda sloj, ki je potem v bistvu ta biserni del. Notranjost je pa narejena iz školk, ki jih večinoma to iz Mississippija dobijo, iz reke Mississippi, in se na to nekaj milimetrček sloja obda v obliki bisera, ki pač nastane v roku 2 let. En lep prizor ob morju. Torej, na takšne majhne trekingo in prišli smo do točke, kjer smo zagledali lep pogled proti morju. Ni preveč vroče, ker fajn veter piha, tak da. Res zanimiva potka. Tukaj so tudi, vidimo, vulkanski predeli. Dejan, a gre? Mora gre. No, super. Temo bi pa rekli nice view. No, z te točke je pa že prav lep razgled. Tudi višinska je že neka za nami. Imamo še nekaj malega v tej smeri. Če pogledamo. Evo. Mater, lepo je, kaj si mi nasi mi jebe, ta se mi nutri za to. Evo ga. O, krasno. Dejan, zdaj pa praviš, da že greš dol. No, super. In Dejan, zdaj greš dol. Evo, še en del ekipce za nami. Evo jih, evo. No, pred nami pa že vidimo v daljavi golf resort. Thank you.